kak smo začeli špilati v tej zasedbi, ko smo zdaj, zgodba, kak je bilo? Pravici povedan, je to dolga zgodba, ne, tista. Špicl, ne, Šnicl, moj bratranc, Ljubi Andrejček, si zaželel igrati basko, ne. Ne more Seljak igrati basko, ne, to sem jaz vedno rekel, ne, ampak redo, on je igral basko, rekel, pa je ti za bobne, ne, mu smeče pobral na kitaru, capo, capo, sem rekel, cool, ne. Tako se je začel, pol, ne, in pol, pač, ne, je nanesel tak, ne, da smo pač, Seljak ne more igrati basko, ki sem že prej povedal, smo igrali enega boljšega, ne. Vsema kam pa je stati somoli, ne, na robijo pa sisa, ne. Tako da, mislim, da je to to, ne, glavno je kam zapovedati. Ej, Robi. Ne, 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 može za tak gledati, vidiš, če je vkladit, veš. Si. Ej, Robi, pizda, zakaj sploh igraš ti z nami, pizda, z smečem pa z menoj, pizda? Na tega, kaj je to boska. Na to, ko smo fajni tim, ne. Tako sem dobil kaseto, lepo ga lepega dne, ne. Jaz sem dojel par basik, ko sem prišel k vam pojel. In takrat se zalaufali in to smo najrazložljiv tim, ne. Dobre muska, dobre vezi. Ritem. A veš, ono. Ko pa ne se vprašam. Andrej Črnevič. Ali As. Maš kaj zapovedati? Dejam tako konkretno. Ne vem zagovore, komu zapovedati. Pa ne bo nikdar fertik. Kako delamo komade, ha? No, vprašanje si si pravkar postavil, kako delamo komade? No, viš to pa bolj prije smeči car, ne? Naredi tak eno kitaro, dve, ponovadi, ne? Zdaj, kaj večini primerov. Zdajem navajen, pa prije ta geni Robert pa Sridžo. To pa ni težko, ne? Veš, špilaš komad, ono dva leta takoj, ni treba sploh kaj dosti razlagati, ne? Tu pa tam nekaj malo držim Sridžo, to kak bi ne nekaj zašpilo, ne? In potem seveda mi zruši moja teorija totalna in naredi bakem boljš, ne? Srbija. A veš on? Tako pol nastane komadi, ne, pol tudi smo vsak svoje predloge, svoje ideje, vse skupaj, to se prešpilavamo na vsakih vaj, mi se gremo skozi komade in se stvar sede, ne. To se mi je tako bližne, če se strine. Oh yeah, baby. Robert, kaj bo ti praviš, kak ti je špijat na koncert? Je stvari, turbo film, ne. To ti je pa tako, da bi poletel kar nekaj. Tako zadnjič na Metelka nas, loči off. Je, kaj te vzeti? Aha, no, da to je. Mi smo špijali v temi, ono, ne? Ja. Prvo bi rad samo prvič, ne, nisem mislil Seljak, ampak človek, ki ne zna igrati basa, pa če posluha. Da, nisem se zdaj rekel. Kako igrati na koncertih? Ja, na koncertih mislim, da ni boljšega občutka, ne. Sicer sem igral samo na treh dobrih koncertih, ne. Prvi je bil na Metelkovi, ne. Drugi je pa bil tudi na Metelkovi, ne. Drugi koncert je pa itak the best, ne, ko gledaš folk, če je nadušen, še ni nadušen, te tudi boli kurac, ker je zakon muska in pa šli v glavnem uživaš, to je to.